Kdo si želi z nami deliti svojo misel? Ime mi je Aleš in ne maram jogurta. Zdravo, Aleš! Žena in otroci si jogurt privoščijo za zajtrk ali večerjo, ker je zdrav imunski sistem, pa to. Pol pa te mala vedno začne, zakaj pa oči ne bo jogurta? Žena me pa besno gleda, češ da sem slab zgled. Čega pa ne maram? Ego. Več kot jogurt.